da je naš nocojšnji gost Martin Sušnik, predavatelj filozofije iz Argentine, predavatelj slovenskega rodu, pomaga ustanoviti. Ta krožek je namenjen razvoju, poglabljanju v elemente realistične filozofije, zlasti na usmeri, ki jo je razvijal pokojni profesor Milan Komar, pa seveda tudi v duhu obsežnega izročila, iz katerega je Komar izhajal in ga dalje razvija tudi naš kolega Martin Sušnik. Prisrčno pozdrav tebi, Martin, dobrodošli nad nami tukaj v Sloveniji. Kolega Sušnik predava v Buenos Airesu filozofijo vzgoje, metafiziko in etiko na več višješolskih in visokošolskih ustanovah. Hkrati pa deluje kot podravnatelj gimnazije, kolegijo Miguel Belgrano in je več kot, in to je najbolj pomembno za Martinovi izkušnji, je več kot 20 let poučeval filozofijo prav mlade v gimnazijah. In iz tega izhaja neko njegovo posebno spoznanje, ki ga je izrazil v misli, ki je zame izjemno zanimiva in šokantna in jo je tukaj zdaj postavil na voljo, tako kot že začetek tega večera. Ta misel je, da ta izkušnja Martinova je, da filozofija v resnici zanima vsakoga, vsakega človeka. Da posamezne tehnične vede in humanistične in druge vede vedno zanimajo samo kakšnega posameznika, konkretno posamezno individualno osebo. Da pa je filozofija tista, ki pa zanima čisto vsakega, če le predavatelj oziroma filozof, pisec uspe v bralcu, poslušalcu obuditi neko občutljivost za temeljne dimenzije bitja, ki so osnova, ki so v vsakem od nas. In meni se zdi to izredno presenetljiva, šokantna trditev, da filozofija zanima vsakogar. Težko si je misliti, kaj je kakšen stavek, ki bi bil bolj nenavaden v zvezi s tem, kar z običajnimi predstavami o filozofiji. Ampak dejansko, Martin, v tem, da filozofija zanima vsakoga, da bi bil čisto poseben privilegij svojega poklica. No in iz teh temeljnih dimenzij, v katerih to drži, izhaja tudi misli nocojšnjega večera, resnica in svoboda, njuno veliko protislovje v moderni kulturi, ki sega v naša življenja in sami si moramo na vse zadnje razjasniti pojme o razmerju med resnico in svobodo, ali obstajajo neki spoznavni, morda celo neki etični pogoji za to, če mora praviti svoboda, ali obstajajo neki pogoji etičnega, moralnega življenja, spoznavnega življenja za to, kaj je svoboda. O teh vprašanjih nam boste govorili v svojim aktiv in te zdaj prebavljam za sebi. Dobrodošel in hvala, da si z nami. Pogled na svobodo, ki misli, da
zabraniti u svobode i treba resnico dejansko zavračiti. Poleg tega je pa tukaj na tema, ki nekak služi kot, skoraj kot povzetek knjige, ki sem imel letos tudi po zaslugi medija možnost izdati, čeprav knjige ne bo ni tako predstavljena kot svoj, nekak tudi služi kot izvleček tega, kar knjigi hočem povedati. In pa poleg, kako sem si tole zamislil, da boste vedeli, kakšen red mislim držati. Predavanje ne bi bilo, če mi uspe, precej tomistično, ali pa bo še bolje, tomažovsko, bi rekel. Ne toliko glede sloga, ker ne bom, tudi ne znam biti toliko jasen in ne namravam biti toliko podroben in tehničen, upam, da ne bo iz tega tako tehnično predavanje, kot recimo tehnično in podrobno Sveti Tomaža Akvinski piše. Glede vsebine se mi zdi, da ja, čeprav, no, če se vodam, da bom Sveti Tomaža recitiral, ampak ne namaravam narediti ne eksegeze, recimo Tomaževega nauka, glede svobode. Prav vsem se mi pa gre, da bi rada, če se da tomažovsko glede metode. Sveti Tomaž ima eno zanimivo metodo, ko piše, ne redno, ne pri vseh obuzih, ampak ja, v marsikaterem. Če bi bilo tako, najprej si nastavi eno vprašanje, recimo naprimer, če Bog obstaja, in potem najprej odgovori s tistim mnenjem, s katerim se dejansko on ne strinja. Recimo, Bog obstaja in najprej napiše Sveti Tomaž, zgleda da ne. In potem našteje ene argumente, ki ne bi služil k temu mnenju. Lahko argumentira, da Bog ne obstaja zaradi tega, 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 tega. Potem pa Sveti Tomaž predstav to, kar se običajno imenuje se kontra, proti temu, vendar proti temu mnenju, in tam običajno citira kakšno avtoriteto, kakšnega pomembnega predhodnega misleca, zlasti pa predvsem svetopismo, proti temu najdemo v svetopismu, da piše Torpatole, tale, pravde bo obstaje in tako. In potem še ne, Sveti Tomaž razvije njegov osebni odgovor. To je, kar se imenuje korpus. Reče, da, jaz sem tem, sem del stvar takole, in Bog obstaja, ker mi so razlogi, ki jih je znajdem, in potem končno pa še odgovori na prve argumente, to se pravi na tiste argumente, ki so bili v tem primeru proti obstajanju Boga. Jaz, če se hodam, bom skušal nekako, torej, na tak način predstaviti. Torej, začnem z vprašanjem, ki je dejansko naslov nocojšnjega predavanja, če je res, da resnica osvobaja. To se pravi, če je med svobodo in resnico kakšna intimna vez, če je res, da je resnica kot nek pogoj za svobodo. Običajno, če gremo na zgodovino modroslovja, vsega večinoma bomo najdem pozitiven odgovor. Že pri Platonu recimo, spoznanje in osvoboditev iz modline prijete skupaj, kaj pa da sploh v Evangeliju, v Janezovem Evangeliju, odkot je danes citat vzet, kot vsi vemo, tudi razsvetljenstvo na svoj način, ampak v sodobni kulturi, kot pravim, pa zgleda, da je mnenje nasprotno. In v tem smislu, če se odremo na sodobno kulturo, na prevladujočo vsaj sodobno postmoderno kulturo, imam jaz ta občutek, da je odgovor, sodoben, prevladujoč odgovor, ki je bil zgleda, da ne. Resnica osvobaja, zgleda, da ne. In kateri bi bili lahko nekateri od teh argumentov, recimo za to. Ko mislimo na svobodo, se mi zdaj pri tem se bomo ustrinjali vsi več ali men, si predstavljamo eno odsotnost prisile. Se spravo, jaz sem svoboden, če nisem prisiljen, da moram nekaj določenega bodi si misleti, ali nekaj določenega hoteti, ali pa nekaj določenega želeti, ali pa storiti. To se pravi, da je svoboda do neke mere ene vrste nedojočenost. In dejansko, če pomislimo na nekatere sopomenke
za pojem svobode, bonašnji mrsi kršno, ki izgleda da je dejansko sprta s pojmom resnice, zlasti s pojmom objektivne resnice. Se je resnica, ali je objektivna, ali je pa ni. In si sem si jaz zapisal nekatere tukaj teh, nekaterih sopomenk. Recimo, neodvisnost. Dobro, če svobodo pojmujemo kot neodvisnost, potem je relativno jasno, da če obstaja ena objektivna resnica, jaz dejansko zavisim od nje. In torej, že nisem več neodvisen. Sprva se je v spoznanju, da moram spoznati to, kar je, ne pa to, kar si jaz želim, da bi bilo. In jaz, v resnici, ne odločam to, kar je. To se pravi, da če obstaja ena objektivna resnica, se moram jaz tej objektivni resnici prilagoditi, moram biti podvržen, da še močnejši zveni, in to pomeni, da moram biti jaz ubogljiv do nečesa, ki nima svojega vira v moji svobodni odločitvi. Torej, če svobodo pojmujemo kot neodvisnost, bi zgledal, da dejansko objektivna resnica nasprotuje s toj svobodo. Podobno, avtonomija. Beseda avtonomija prihaja iz autos in nomos. Nomos je pravilo, zakon. In torej, to se pravi, da beseda avtonomija pomeni tudi človek, vir, pravil. Pravila meni ne prihajajo od zunaj, ampak izhajajo vsakmu iz sebe. Da je pa podobno, ne? Če obstaja ena objektivna resnica, bojo pravila tudi heteronomska. Ne bojo izhajala iz moje notranjosti, temveč prihajajo k meni iz nečesa drugega, drugačnega, tujega, zunanjega in torej to, ki meni pride zunaj, se meni na nek način usiljuje in jaz moram zopet ubogat tisto, kar meni od zunaj prihaja. Torej, ne bi bil svoboden, ne bi bil avtonomičen. Se spomnim enkrat, moja starejša hčerka, zdaj bom imel že skoraj 10 let, pa takrat je bila enih 4 ali 5. In sta se nekaj z mamo, sta se nekaj spričkali, ne, da je bilo treba solo pospraviti, ali se skopati, kaj ta zdaj vredno. In Tamara ni hotelo, pa se pa jaz približam, pa mi se pa, ej, vse moraš del bogat mamico in tako naprej. In ono mi odgovori, jaz hočem bogat mene. Ali ne, ne si to reči. In vse, človek hoče biti svoboden, hoče biti ubogljiv do svoje lastne volje, hoče biti avtonomičen, ne pa da bi pravilo, norma, zakon in tako naprej, prihaja iz nekaj tujega in se iz te tujine nekak meni usiljuje. Nedoločenost tudi lahko, ne? To sem že omenil. Sem jaz nedoločen in torej lahko mislim, ali hočem, ali delam, pač kar hočem, ne pa kar mi nekaj odzune in kaže, da bi moral. Spontanost. Sponte pomeni, da tudi da izhaja iznotraj, ne? Da je nekaj prostovoljno, da se menja, da so moja hotelja brez zunanjih obveznosti, da izvirajo nekak iz moje lastne volje, prostost tudi lahko, ne, jaz nisem prost, da nisem vezan na nekaj, kar se mi usiljuje in tako naprej. To se pravi. Če obstaja objektivna resnica, mi izgledam, da me ta določi, se pravi, nisem jaz tisti, ki določi, kaj je res, ampak to mene oduzune nekak določi, me veže in se moram jaz ukloniti, podrediti pred to resnico, pred neko realnostjo, ali pa če ne to, pa morda še hujše, pred neko avtoriteto, ki je nekak v posesti te resnice in bi imela torej tudi dolžnost, da mi to objektivno resnico usiljuje, pa tudi če jaz nočem. To, na primer,
med mnogimi sodobnimi avtori, ampak ker je ravno kakšen mesec nazaj, nekaj ne, umrl, bom citiral Italijana Gianni Vattimo, postmoderni filozof. Ne bo to njemu poklon, čeprav se jaz z njim ne strinjam, ampak vsaj. Ma eno knjigo, to misel on običajno obravnaval, ta knjiga se dejansko imenuje Adio resnici. In on nekako predstavlja to misel, čeprav ne govori dobesedno o svobodi, pa vsaj ne v teh odlomkih, se mu gre za demokracijo in predstavlja to mnenje, da objektivna resnica, ki je bila za demokracijo, to se pravi za svobodno življenje človeka, bolj nevarnost kot pa te druge, ker bi se jaz mogel ravno ukloniti ali resnici kot taki, ali se bi pa mogel vsaj ukloniti tistemu, ki resnico ima v svojih rokah in bi jo meni lahko torej usiljeval. In piše, kvečem bom malo skrajšan, ampak piše, tukaj so različne odlomke. Grem kar tukaj prav. Zaključek, do katerega pridem, je, da je resnica pojmovana, zaključek, do katerega pridem je, da je resnica pojmovana kot absolutna, kot objektivna ustreznost, pojmovana kot zadnja stopnja in osnovna vrednota, bolj nevarnost kot pa vrednota. Pelje k republiki filozofov, Platon, ne, strokovnjakov in končno k etični državi, ki ima namen odločati, katero je resnično dobro za državljane, pa če tudi gre to proti njihovi volji in nagnjenju. Ker politika išče resnico, tam ne more biti demokracije, piše on. In on, ki je izvirno kristijan, se potem tudi krščanstvo nekako vrnil, čeprav zelo na svoj način, tudi še tole. Ne? Morda mora zato krščanstvo biti nereligiozno. V krščanstvu obstaja možnost osvoboditve, ki je v jedru, recimo tukaj škandalozno, tudi osvoboditev od resnice. Če objektivna resnica obstaja, bo vedno obstajal tudi nekdo, ki je bolj blizu kot jaz in ki si bo pripisal pravico, dolžnost, da mi jo usiljuje. To pomeni, da, vsaj tako jaz to opažam, to zavračanje resnice v sodobni kulturi sloni dejansko po en stran, kot rečeno, na zavračanju autoritarizma ali absolutizma, totalitarizma, enoumija in podobno, ne? Zlasti pa vsakošnjega zunanjega usiljevanja, to se pravi, da je namen tega zavračanja resnice, objektivne resnice, ki je za postmoderno dobo tako značilen, poleg možnih epistemoloških razlogov in to, ki tudi obstajajo, ampak je v glavnem in v nasplošni kulturi, recimo tako moralnega značaja. Sodobna kultura zavrača resnico ravno zato, ker hoče s tem zavračanjem braniti svobodo. Iz te perspektive ni resnica edina, recimo, ki je zavračena. Dejansko spada k enemu ozvezdju, kateremu pripadajo še drugi, recimo tako, ki bi bili sovražniki svobode. Seveda, objektivne vrednote iz istih razlogov, če obstajajo objektivne vrednote, potem obstaja tudi objektivna hierarhija vrednot in se moram jaz tej hierarhiji prilagoditi, to pa mene omejuje, mene zatira, torej objektivna morala bi bila tudi ene vrste represija, zatiranje in jaz ne bi mogel vrednot sam sebe ustvariti in tako naprej. Seveda Bog, zlasti Bog kot stvarnik, ki ne bi bil temelj resnice in tudi temelj objektivne morale, sploh Bog kot zakonodajalc, to dejansko Vatima še predvsem matra, ker bi
bi ta, secondo me, ne indagava una pravila chi prepone due, chi tu scio, moio spontano, senza tira, io un ciuia, io moio ci posto, sì, ma non è tutto un inciu, tutto diciamo, ma è che mo, tutto box, voglio previno, stio, che bi, meo quanto, bi vlado, sì, ma da scodovino, in torre tutto da moen, življenja in bi vse bilo njemu podvrženo, bilo podvrženo njemu njegovemu načrtu, ne pa mojemu, in torej on bi bil gospod vsega, znači on gospod vsega, potem kako bom jaz lahko sam sebi svoj gospod, ne, kako bi jaz lahko bil svoboden, se zato tudi niče pravi, kako bi jaz sprejel, da obstojajo bogovi, pa da jaz ne bi bil eden izmed njih, ne, pa da jaz ne bi bil bog, ker to postal na eno ubogljivo razmerje. Tudi drugi, se pravi sočlovek, ne, ker prisotnost drugega omejuje moje svobodo in čeprav ta misel, da moja svoboda konča tam, kjer prične svoboda drugega, lahko zgleda precej humanistična, recimo tako, ampak dejansko tista fraza vsebuje, da jaz pojmujem ta drugega kot ena meja za mojo svobodo in torej pojmujem sočloveka kot nekoga, s katerim se zaželjen razmah moje svobode nekako zagotava. To je kot če bi bili baloni, recimo, si pihnemo, ampak ker naenkrat se ne moram več razširiti, recimo tako, ker se zaletava v ta druzga, torej ta tam konča moja svoboda, ker začne ta druzga, svoboda ostalega, torej čeprav humanistično zgleda dejansko, tam jaz pojmujem sočloveka kot skoraj enega sovražnika, razmaha moje svobode in tudi lastna identiteta, lastna istovetnost, to je prav lastno bistvo ali lastna esenca, ta esenca tudi mene omejuje in me torej zatira, določi, kaj sem in s tem določi tudi, kaj zborem in kaj moram biti, kaj moram postati, torej in pri svobode, in to je v marsikašnji sodobni biologiji, to znači, no, v pri svobode bi moral jaz zanikati tudi svoje lastno bistvo, svoje lastno ontološko identiteto, zato, da jaz potom zanikanja svoje esence, lahko jaz postanem ustvarjalec svojega lastnega bistva. Sartre je značilen primer tega. Skratka, v tej zamisli, v takem pojmovanju svobode, kaže, da svobodi nasprotuje vse, kar naj mi bilo dano, ker ne izhaja iz moje lastne inicijative, ker mi prihaja nekako od zunaj, tudi vse, kar me veže, vse, kar zahteva neko ubogljivost, neko angažiranje, neko zvestobo in konec koncev vse, kar ošibi ali zmanjša, recimo tako, mojo neodvisnost, to se pravi vse, kar me omejuje. In v tem pogledu, v jedru, recimo tako, tega pogleda, je ta pojmovanje svobode kot nekaj, ki je svoboda ne bi bila sama sebi cilj. Ker dejansko, če bi svoboda imela kakšen cilj, ki jo preseže, bi ta svoboda do neke mere, vsaj v nekem smislu, zavisena od tega cilja, ki ni ona sama. In torej, že ne bi mogla biti več neodvisnost. Bi obstojalo tudi nekaj, ki jo dozune določa. In torej, bi ne mogla biti nedoločenost. Bi obstojalo nekaj, ki jo omejuje, ker dejansko vsak cilj omejuje. Če jaz hočem od tukaj do Tromostovja, to pomeni, da že niso vse poti na razpolago. Pa jih je, ampak če bom obrnil na drugo stran,
ne bomo šel do cilja. To se pravi, če bi svoboda imela nek cilj, ki ni ona sama, ta cilj bi omejeval svobodo in bi torej svobodi bil nasproten, recimo. Ja? In bi se mogla tudi temu cilju podrediti in potem takem ne bi bila ta svoboda več avtonomija. To se pravi, da v tej perspektivi svobodi nasprotuje vse, kar ovira neodvisnost, vse, kar omejuje, vse, kar onemogoča, da bi jaz mislil, ali hotel, ali delal, ali bil, karkoli. Najbolj svobodni človek bi bil ravno ta, tiskaj kot misle, hoče, dela, ali pa postane karkoli. In vsakršen objektiven red bi torej bil zapiralen, zadušljiv, vsakršna omejitev bi bila zunanja in torej nasilna in zato sam pojem objektivne resnice ne bi bilo nasilno in torej sprto s pojmom svobode. Ali pa obratno, če namenem cilj svobode je v tem, da izberem in to je to, potem čim več jaz lahko izbiram, in to, če lahko izbiram karkoli, bolj svoboden bi to ne bil. In to pomeni, da je svoboda sama sebi cilj, da nima cilja, ki bi jo presegla, to pomeni, da bi nekak iskali, če bi izdravljeno stotno svobodo, v tem, da ne bi bilo dejansko nič prepovedanega, da bi bilo vse dovoljeno in to bi bil izraz popolne svobode in to pomeni, da vsaka omejitev svobodi nasprotuje in da dejansko jaz se osvobajam, kolikor več kršim ali zatrem meje, torej resnične domnevne, resnične vrednote in tako naprej. Te argumente jaz najdem običajno razširjene v sodobni kulturi med intelektualci, znači med postmodernimi intelektualci in imam tudi občutek, da se je ta ideja razpršila v prevladujočem tako javnem mnenju, v medijih, v reklamah, v učencih in tako naprej. Zdaj, set kontra, te bi bili argumenti za idejo, da resnica ne osvobaja, več obratno, vendar proti temu, in tako naredil Tomaš, bi lahko citiral kakšno avtoriteto, sem jih že omenil, recimo zgodba Platonove votline, mojim vrčanem vsi poznamo, je dober primer iz antične filozofije in kot glavna autoriteta pa sam evangelij s tole frazo, da resnica nas bo osvobodila. To po ene strani. In se bom vrnil še na to. Ne? Je pa tudi res, če bi na to odgovorili le s kakšno avtoriteto, pa ne bo Platon ali Kant ali svetopismo, kar je že. Ravno tisti, ki pravijo, da resnica nasprotuje svobodi, bi rekel, no viš, sej, edino kar imaš za odgovoriti je neka avtoriteta, do katere si ubogljiv in dejansko ne misliš svobodno, da se moraš na nekoga drugega našati se podvržiš enemu tujemu mnenju, namesto bi svobodno izdelal svoje mnenje glede tega in tako naprej. Zato se mi zdi, da lahko poskušimo tudi en drugačen set kontra. To je, to imaš včasih naredi, ampak te je na tem prostoru. Meni osebno je običajno zelo učinkovito za odgovarjati nekakaj en predlog, s katerim se ne strinjam. In je ravno to, da skušam ne odgovoriti iz nasprotnega pločnika, recimo, ne iz one druge stranice, temveč, da skušam iti po isti poti, ki predlaga ta perspektiva, do konca, da vidim, kam to pelje. In
Se mi zdijo per slučajno je to lahko zelo učinkovito, ker tam se pojavi ena krhkost, ne? Ena protislovja, ki spajajo tej omenjeni perspektivi postmoderni, če ćemo tako reči, ki tako svobodo predstavlja. Dejansko, ne vem, če sem dovolj jasen, recimo da ja, ne? Recimo da ima ta perspektiva prav, da branitev svobode zahteva zavikanje, zavračanje resnice in gremo po tej poti še naprej in se poglobimo v tej poti. Nas to dejansko zapelje k eni učinkoviti branitvi svobode ali nas dejansko zapelje ravno na nasprotno pot. In se mi zdi, da tukaj se pojavijo ta protislovja, ki jih povzamem na tri, da ne bo, jih bi lahko bilo še več, ampak s tem ne zdimo, upam, da bo dovolj jasno. Prvič se mi zdi, postavljeno protislovje iz funkcionalnega vidika, recimo tako. Ne? Če svoboda je nedoločena, sodobna kultura običajno predlaga, to bi pomenilo, da kolikor manj določenosti imam, imam torej več svobode. In to pomeni tudi, da bi popolna svoboda slonila na popolni nedoločenosti. Problem je pa, da svoboda deluje, recimo tako, ne? Gre v akcijo, v konkretnih izbirah. In vsaka konkretna izbira je dejansko ena določenost. Vsakič, ko jaz izbiram, jaz nekaj določam in dejansko odločam. Zberem eno od možnosti in zato se moram drugim možnostim odpovedati. Če torej bi popolna svoboda bila nedoločenost, to bi pomenilo, da bi mogla tudi popolna svoboda bila neodločnost. In tukaj pa ne rešimo. Če se razumem, če vsaka odločitev je določitev in svoboda bi bila nedoločitev, recimo, nedoločenost, potem bi lahko bil popolnoma svoboden, samo tisti neodločen. In tukaj ne rešimo, bi mogel za branitev popolne svobode, dejansko svobodo ne uporabljati. Ko jaz svobodo uporabljam, odločam in torej določim. In tukaj nastane ena kontradikcija. Ne? Eno prvo protislovje, tukaj prvič nekaj ne štima. Zato pa se večkrat zgodi v tej prizadevnosti, recimo za popolno svobodo, dejansko človek marsikdaj ne izbira in postane neodločen v konkretnem življenju. Ne? Išče tisto svobodo, recimo tako 360 stopin obsežno, ampak to, namesto da bi uživelo svobodo in torej izbiro in odločanje, vodi k nekemu neodločanju in torej k neki nepremičnosti. Ne? Običajno ali ta primer, recimo, če jaz nekrat, ko bo predava na konc in vas se zbudim, da gremo domov in tako naprej in stopim tukaj na cesto, na grek v trg ena in rečem, no, nimam kam jeti. Zato se pravi, vse možnosti so mi enako odprte in torej ja, sprva pa je svoboda je nekako popolna, me dokrepari, ker ima 360 stopin. Ampak, če bi to dejansko bilo, kar se bo končno zgodilo, je da tisti bojo jutr zutri prišli delat, katero bojo greš noter? Ja, ob 8. Bi ti prišla jutr ob 8, zutri spet sam in jaz bi še zmeram tam stal. Ker jaz ne bi hotel svoje svobode skrajšati, da bi bila oska, recimo, ker hočem popolno svobodo, ampak edini način, da bi ta svoboda tako pojmovala, bi da še tako naprej popolna, bi bilo v tem, da jaz dejansko več ne izberem, torej
ne izgleda preveč osvobodilno. Ali pa nadoknadim nekak to neodločanje, to neodločenost s tem, da izbiram vse. Lahko rečem karkoli, torej bi šel 2 metra naprej, pa nazaj, potem 2 metra na desno, potem še 2 metra na levo, torej bi skušal, ker so vse možnosti, hočem, da mi ostanejo vse možnosti istočasno odprte, bi mogel nekako poskusiti malo vsega tega. S tem, kot pravim, to bi bilo le količinsko nadoknadanje ene kakovostne ali kvalitativne praznine. To zelo dobro analizira Bauman, recimo, ko analizira to likvidno, moderno ali tekoče moderno. To je ena prva, torej, eno prvo protislov. Drugo, bolj psihološke vrste v tem slučaju, to je tesno povezan tudi s to, kar sem nekaj robil. Če svoboda sloni na zavračanju meja, na zavračanju objektivnih vrednot, vsakašnjih pravil, ali pa kvečemu zvoni na prekrženju teh meja in objektivnih vrednot, torej objektivne resnice in tako dalje, bi to pomenilo, da ima človek več svobode, kolikor več bi bilo vse dovoljeno, kot sem omenil, padljeno nazaj. Ne? Tukaj nam zvedita Karamazov, če Bog ne obstaja, če Bog ne bi obstajal, bi bilo vse dovoljeno. In ta misel, da je vse dovoljeno in da torej ni nič prepovedano, na prvi videz, na prvi pogled, zgleda osvobodilna in je dejansko precej navdušljiva. Ker če je vse dovoljeno, če nič ni prepovedano, to pač pomeni, da jaz lahko storim karkoli. Vendar to samo na prvi pogled. Ker če je vse dovoljeno, tam bi človek dobro ste morali. Ampak to istočasno pomeni, da je vse enako vredno. Če je vse enako dovoljeno, to pomeni, da so vse opcije enako vredne. In če so vse opcije enako vredne, to pomeni, da dejansko v jedru nič ni resnično vredno. To je zelo dobro zagledal, da boste rekli, da bom sam krščanski avtor recitiral. Je zelo dobro zagledal Albert Camus. Albert Camus ima tudi ta esej, ki ga zelo priporočam, kako je njih običajni slovenski prevod, uporniški in človek, ali je ta zna, ali je to človek, ki se opilja L'homme révolté, po francosu. On nekak stoji na Nietzscheju, ampak ravno ko Nietzsche analizira, pride do tega zanimljivega zaključka, da če vse je dovoljeno prav, potem nič ni dovoljeno. In bom jaz prebral, kako on to napiše, kako on piše in boč povedal kot jaz. Če nič ni resnično, če svet nima novih pravil, nič ni prepovedano. Za prepovedanje določene akcije sta potrebna kaka vrednota in smoter. Vendar, istočasno, tudi ni nič dovoljeno. Za izbiranje druge akcije sta prav tako vrednota in smoter tudi potrebna. Popolna nadvlada zakona ni svoboda, vendar absolutna razpoložljivost tudi ne. Seštevek vseh možnosti ne sestavi svobode. Obenem pa je nemožnost suženstvo. Tudi kaos je hlapčevstvo. Ni svobode razen v svetu, v katerem je določeno, kaj je možno in istočasno, kaj ni. Brez zakona ni svobode. Če usoda ni usmerjena na podlagi neke više vrednoče, če kraljuje na ključje, potem gre za korakanje v temi, gre za grozo svobodo svetca. Globja logika nadomešča, torej pravi Karamazovo, če nič ni resnično, vse je dovoljeno, za če nič ni resnično, nič ni dovoljeno. Zanikati, da bi vsaj kaj bilo na tem svetu prepovedano, pomeni odpovedati se vsemu, kar bi bilo dovoljeno.
kjer nihče že ne more reči, kaj je črno, kaj pa belo, tam se luč ugasne in se svoboda spremeni v prostovoljno ječo. Torej, če je vse dovoljeno, to pomeni, da je vse enakovredno, to psihološko vodi k nekemu vsegiharstvu, recimo, ne? Neki indiferenci, neki brezbrižnosti ali popolni neutralnosti, ki lahko zopet sprva zgleda kako svobodilna, dejansko pa povzroča dolgočasje. Čas postane dolg ravno zaradi tega, ker človek mrzi to praznino, ta horror vacuum. Ta praznina, ki to vsebuje, mu povzroča neko odpoved. V tem smislu, v španske novo besedo, aburrimiento, za dolg čas, ki pomeni aburrimiento, izhaja no, iz korena aburrimiento, ki je stud, je gnus. Če je vse enakovredno, to ni navdušljivo. To povzroči brezpribližnost, gnus. In ta indiferenca pa psihološko običajno povzrača beg. Pred praznino jaz mrzim to praznino in torej hočem iz te praznine bežati. In bežim v svojem odnosu s drugim, spravo, s drugim izprmi, izven mene, ne zasidram v ničemer, se ne angažiram z nobeno stvarjo, se ne povežem dejansko z ničemer, sem se ne povežem za nobeno stvar in tako dalje. Moje življenje postane sapik, bi rekel psihijater Enrique Rojas, ima tisto slavno knjigo iz leti 90, light človek, el hombre light. Ne? Že tako v 90-ih letih živimo kot v enem sapiku, skačemo iz enega kanala v drugega in ne zasidamo vse, ampak to zato, ker dejansko stvarno bežimo. Jaz menam, ja, prosim. Pride do posledice vladavine primitivnosti. Tudi to. Primitivnih ljudi, kjer je vse enako. To, ja. Dejansko, gledajte, ste mi spomnili na tega Koreanca Jun Chul Han, ki se je v enem teh svojih knjižic vprašal, če ta sodobni multitasking, da delamo več stvari istočasno in da imamo razpršeno našo pozornost, če je sploh še velja beseda, če je to privar naši evoluciji in reče, on je ravno nasprotno, s tem se nekako vračamo k temu primitivnemu stanju. V primitivnem stanju bi človek vse gledati istočasno in dejansko ne zasedati v mileni, v noveni stvari. Ki je odnos moči. Odnos moči je tukaj, če je vse enako. Ja. Primitivni imajo to pred sabo. Hvala. Ker sem tudi jaz zdaj, da sem to sploh upal umeti. Hvala lepa. Da, mi smo lahko tudi v zvezi s tem sapinkom rekli tiktokarsko življenje. Vse na kratko, tako da takoj skočim na drugo, da se ne postavljam pri novenih stvari. In to vsakič bolj kompulzivno, kot opažamo. In tudi ta kompulzija ne kaže biti osvobodilna. In poleg tega, v stiku ste jim tudi beg, ne samo v mojem odnosu z drugimi stvarmi, ampak beg iz svoje notranjosti, to dejansko skupaj pride. Notranja, razpršenost, raztresenost. In to pomeni, da človek ni v sebi, da ni koncentriran, bi rekel pomagal, da ne stoji v svojem centru. Ne? In torej, če človek ni v svojem centru, če je v svoji notranjosti razpršen, raztresen, ne more biti sam sebi svoj. Ker ni v pravi posesti svojega jaza. Edith Stein ima zelo zanimive strani, ko analizira notranjost duše, to kako, zato je človek v resnični posesti samega sebe, mora biti nekako v svojem centru. Če pa leti v površini svojega jaza, potem ne drži svoj volan, recimo tako. In to pa še povzroča negotovost, ker ta človek ne ve, kdo je, in to zapelje k konformizmu, ker ta človek ne ve, kaj hoče, ki ima to brezbrižnost, indiferenco, nadvsemi možnosti, ampak tudi sam ne stoji v svoji notranjosti, je nekak dost bolj razpoložen, da zapade zunanjim manipulacijam, ker
zopet nadoknadi to svojo negotovost samega sebe z neko gotovostjo na podlagi mnenja drugih pripadnosti, ki še ni črevi, tudi svoje vrste suženstvo, hrapčevstvo in tako naprej. Zato pa tudi priporočam, pa se ne tudi sam še omenil, Erich Fromm v svojem begu pred svobodo, tudi to je zelo uspešna analiza. Torej, eno protislovje, funkcionalno, drugo bolj psihološko, tretjič, gremo malo hitrej, eno odnošalsko ali povezovalno protislovje, ker če je svoboda isto kot neodvisnost, potem to bi pomenilo, da je človek bolj svoboden, kolikor bolj pretrga vezi, kolikor bolj pretrga stik z drugimi. Ampak če bi to dejansko držal, bi to tudi pomenil, da svoboda slovi dejansko na osamljenosti, v samoti, v zaprtosti človeka v samem sebi. In to tudi ni osvobodilna izkušnja. Tukaj je zredan primer, to bi bilo za en predavanje posebno. Zašlo prav iskrat, kako je po slovenski. Zato se imate malo otroke kot jaz. Ledeno kraljestvo, Frozen film. To mi je zelo zanimivo, ker ta slavna pesem, Let it go, ki sem šel preskrbi, je prevedena kot Zaživim. Dejansko v Argentini je bila prevedena kot Libre soy, sem svobodna. Ona je tam gre iz svojega doma, ne moram zdaj tukaj v Marsilu, potem lahko naredo in se vleče na odr spravu. Ampak tale Elsa iz Arendela zapusti svoje kraljestvo in poje tole. Osamljeno je kraljestvo, v njem kraljica sama sem. Zdaj sem srečna prav. Vse nepomembno je. Presežem meje, grem naprej. Ko ni napak in nepravil, letim, zaživim. Vse pustim. Tu stojim in stavimo. In čisto izredno zleček tega, kar smo doselili. Tukaj stojim, tukaj stane bom, nimam nobenih meja, in če bi jih bilo, jih bom jaz prekršila, ampak ceno, ki moram jaz plačati za to, je popolna samota. Popolna samota, popolna osamljenost. Je zelo zanimivo, če gledam, poiščite potem video, ker pesem konča, ko ona zaljubotne tiste vrata tega ledenega grada, ki si ona sama sestavila, kakaj bo ona sama živela v popolni svobodi. Vendar v popolni osamljenosti. Zato se mi zdi taka svoboda, tako pojmovana, kot nedoločenost, neumejenost in tako naprej, pelje k nekemu samomoru svobode. In to ne je teoretično, ampak tudi v vsakdani praksi, v vsakdanjem življenju in se mi zdi, da to do neke mere lahko tudi v sodobni kulturi opažamo, katere so posledice, kako je človek danes, ki to hoče brati svobodo, istočasno to podvržen zunanjim manipulacijam, raznim ideologijam in tako naprej. In zakaj? Zakaj recimo ta pogled, ta perspektiva svobode ne štimaš? Zakaj se pojavijo te protislovnosti? Ker tako pojmovanje svobode, se mi zdi, ni popolnoma napačno, ampak je le deloma resnično. In problem nastane, ko vzame, ko del vzamemo za celoto. Do neke mere svoboda je ene vrste nedoločenost, je ene vrste neodvisnost, vendar le delno. In ko ta del vzamemo kot celoto, potem nastane ekonomija. Tukaj še nekaj primankuje. Primankuje še eno vprašanje, tudi rečem na moj, recimo tako, osebno govorenje, tudi originalno, še da reče, ampak vprašanje, ki ga še tukaj pogrešam in do zdaj še ni nastal, je, kater je smotr, cilj naše svobode in torej nas sami dejansko. Čemu smo svobodni? Zakaj, tako le narazni, ne zakaj skupaj,
začetkom pogovarja o Gregorenski, bilo jaz za koga? Za koga je to svoboda? What for? Mislim, kako ne veš. Ker svoboda ima kot dva lika. V leksiku, v filozofskem leksiku, on je zašel, znači pogledam, stres, zavarjam, da kaj popišem, jaz neče kot jaz. Obstoja ena, en negativni lik svobode, jaz sem svoboden od nečesa, to se pravi, da tam je ena prvotna neodvisnost, nedoločenost in tako naprej. Vendar vprašanje je tudi, zakaj, za koga imamo to svobodo. In tam je pa pozitivna svoboda. In dejansko, ko razmišljamo o tem vprašanju, čemu smo svobodni, se mi zdi, da če smo iskreni samim seboj, bomo kmalo spoznali, da smo svobodni ne samo zato, da izbiramo in pika, seveda, smo svobodni, da izbiramo, bo, da jasno na to gre. Problem je pika. Smo svobodni zato, da izbiramo, ampak to ni vse. Če bi to bilo vse, potem bi držal vse, kar sem do zdaj omenil. Svoboda bi dosegla svoj cilj v izbiri, pa ne bi ta bila, kakršna ne bi pač bila. Ko izberemo pa konc, ne glede na to, kaj in kako izbiramo. In to bi pomenilo, je svoboda sama sebi cilj. In iz tega sledil se ta protislovja in še druga, kot bi ga sem liter omenil. Če pa to ni vse, in se mi zdi, da če smo iskreni s seboj, bomo to spoznali, bomo videli, da za kar se nam gre, je ne samo, da izbiramo karkoli, ampak da izbiramo prav, da izbiramo dobro, da izbiramo dejansko tisto opcijo, ki je najboljša. Seveda, to pa pomeni, da svoboda že ni sama sebi cilj, temveč da ima svoboda cilj, ki jo preseže. Da je svoboda sredstvo, cilj je pa dobro. Svoboda je torej sredstvo dobro. In to popolnoma spremeni perspektivo. Ker to pomeni, po eni strani, da niso vse opcije, vse možnosti enako vredne. Da ni vse njih. Če bi dejansko bile enako vredne, bi mogli tudi priti do tega zaključka, da se nismo nikoli, se nismo smotili. Jaz se osebno ne upam do tega zaključka. Če bi bile vse možnosti enako vredne, potem je zmota nemogoče. Je nemogoča napaka. Ampak jaz jih imam že v svoji preteklosti več kot zadost, da se s tem dnevnim ne strinjam. Pomeni tudi, da akt svobode, odločitev, vsaka konkretna odločitev, je upisana v okviru ene predpostavljene tendence, ki je neizbežna. In je ta naravna tendenca k dobremu, ki je naša najglobija tendenca. To, kar bi se to našlo voluntas ut natura. Predno volja izbira v konkretnih slučajih, ima že v svoji naravi eno namene in to namene je k dobremu in tega jaz dejansko ne izbiram. In konkretne izbire, konkretne odločitve jih je treba upisati v okviru te tendence. Pomeni tudi, da smotr te svobode svobodno preseže in potem tako, kot sem rekel prej, jo omeji, ker vsak cilj omejuje. Ampak ta jo omejuje pozitivno, ne pa negativno. Tukaj je treba spremeniti to mnenje, da so meje svobodi nasprotne. Obstoja meje, da svobodi nasprotujejo. Obstoja pa tudi meje, kot ta tendenca, naravna tendenca k dobremu, ki čeprav svobodo omejuje in dejansko daje smisel. Ker ji daje eno smer. Po španske tudi zanimiv, ker beseda sentido pomeni istočasno smer, zato kam jaz grem, ampak pomeni tudi, da ima nekaj smiselno. Tiene sentido, ima nekaj smisel. In dejansko pot ima smisel, samo če nekam gre. To se pravi, če ima nek cilj, ki seveda omejuje, ampak istočasno je pozitivna meja, ker daje krpoti in torej vsaki konkretni odločitvi daje smisel. S
Se prav, se razodene teleološki značaj svobode, ne, da svoboda nekam meni in kvalitativni značaj svobode. Ker če pa to drži, to pomeni, da je boljša tista svoboda, ki je pravilno usmerjena k temu, k kateremu naravno drži. In potem takem želi bolj svoboden, tist, ki lahko naredi karkoli. Je bolj svoboden, kdo dobro izbira. Ker tista svoboda iz te perspektive je kvalitativno, kakovostno boljša. In je torej bolj učinkovita. Seveda, če jaz napačno zberem, sem še vedno svoboden, ker dejansko zberem. Ampak je tista svoboda do neke mere neučinkovita, ker ne pride do tistega cilja, kateremu po svoji naravi drži. In svoboda iz te perspektive postane, da dejansko je zmožnost samodoločenja, ampak samodoločenja k dobremu ali k dobremu, kakor se želi. Je ena zmožnost, to se pravi ena spada potencijalno, treba to od začetka je ene vrste nedoločenost, ena vrste neutralnost, ampak ne zato, da tam ostane. Je ena nedoločenost, v tem smislu negativna, ki je uprit neki določenosti, ki je ni ta pozitivni lik. Ta določenost pa je biti samo določenje. Seveda, če me določajo od zunaj, bo to prisila, to bo biti osebno določenje. In osebno določenje kdo. Zato, iz te perspektive, dejansko nismo svobodni, da izbiramo med dobrim in zlim. Smo svobodni, da izberemo dobro. Čeprav to pomeni, da obstaja riziko, da tvegamo, da je možnost, da dejansko napačno izberemo z neučinkovito svobodo. Tu bi bom pa citiral Tomaža, ki imam pa takih zanimivih. Piše recimo sv. Tomaž u De Veritate. U zvezi s svobodno voljo, liberum arbitrium, ukoliko jo pojmujemo kot prostost od prisile, to bi bila ta prvi lik, ne, negativni nekaj slab mislim, ker je odsotnost prisile. U zvezi s to svobodno voljo ni možno govoriti, da je več ali manj. Vsak človek je po naravi svoboden in ima to svobodno voljo, liberum arbitrium. Vendar, koliko jo pojmujemo kot svoboda od grehe in bede, to se pravi svoboda, ki je namerjena k dobremu, pravimo, da je v prvem stanju, to se pravi, ko je človek svoboden od greha, od zmote in tako naprej, da je v prvem stanju bolj svobodna kot v drugem. Če kvalitativno gledamo svobodo, zato jo kvalitativno gledamo, jo moramo gledati iz te perspektive kot nekaj, ki nekam meri in ima tudi možnost, da tega cilja ne doseže, potem kvalitativno, tako rečemo, da je bolj svoboden tisti, ki dobro izbira. Prav sv. Tomaž, hoteti zlo ni svoboda, ne del svobode, čeprav je nek znak svobode. Tisti, ki napačno izbira, seveda ne bi mogel napačno izbirati, če ne bi svoboden bil. Zlo ne bi obstajal, če ne bi ne bilo svobodno. Ampak to ne pomeni, da je svoboda v zlu in tako dalje. Zlo je znak svobode, vendar ni svoboda in tudi ni del svobode. Je nekak znak tega, da se svoboda lahko samo sebe bojkotira. In s tem tudi človek. Zdaj pa, in šele zdaj, pridem na naslov predavanja. Filozofi smo tako. Na podlagi česa sami sebe določamo k dobro. Če bo to samo na podlagi namena, tam pa vas imamo v Argentini, da izrek. Pekel je poln dobrih namenov. Z dobrim namenom lahko storimo napačna dejanja, če je bilo celo grozno. Ne zadostuje sveja, je dober namen, celo pomembno, vendar ne zadostuje. Zato je moja izbira dobra in tudi pravilna.
Če na podlagi tega, kar mi drugi rečejo, tega, kar je v modi, v socialni družbeni veljavnosti, ali pa sprav, kakšne manipulacije ali prisilne, ali še celo lastnih neracionalnih težen in tako naprej, potem ne bo samo določenja, ne bo osebnega resničnega določevanja. Samega sebe določim dobremu, ali pa tudi ne, na podlagi tega, kar jaz vidim, spoznam, da je dobro. Ker volja sledi umu, ne samo funkcionalno, tudi kvalitativno, ali pa vsaj to predlagamo realisti. Da boljše, tem boljše jaz vidim, tem boljše bom jaz lahko izbiral, tem boljše bom jaz odločil. Če pa ne vidim, ali pa slabo vidim, se bom pa zaletil. In kaj ne vidim? To, kar stvari so. Omejeno seveda. Mar si daj znotraj ene metre, kot smo ene dana zutri. Ampak konec koncov, moja pravilna odločitev do neke mere zavisi od mojega resničnega spoznanja. Resnično spoznanje je spoznanje tega, kar stvari so. Da bi tehnično rekel, v gimnaziji smo govorili včeraj, da ta logična resnica je v tem, da spoznam ontološko resnico. Da spoznam bitje stvari. In kolikor bolj spoznam, bolje vem, kako stvari ravnati. Katere so, na primer, resnične možnosti. Ne pa fantazije, iluzije. Se zdi tako rekel, jaz hoče da čez 15 minut biti na mori. Tak ne, ima nekaj smisla. Taka odločitev, pa ne imam še najboljše namene, se bo trčne z radostjo, to zdaj ne može. In torej, če je moje spoznanje resnično, bom boljši vedel, katere so resnične možnosti, kaj situacija nudi, kaj situacija zahteva, in torej bom lahko boljše kvalitativno, boljše izbiral in bil kvalitativno bolj svoboden, ker moj dialog s stvarmi, dialog z realnostmi bo bolj učinkovit. In to je učinkovit za ne, ker bolj še odločam, in to je za stvari, ker s njimi se bolj uspešno pogovarjam. Sej, življenje lahko pojmujemo kot en dialog z realnostmi. Stvarno nas realnost nekaj sprašuje. Zdaj moram jaz pravilno odgovor na to vprašanje. Jaz ne moram pravilno odgovor, če ne slišim. Ali pa vidim, no, če jaz nimam spoznanja tega, kar stvari so, kolikor se pač da. In v tem smislu, čeprav je to skušala biti filozofsko, psihološka analiza, v tem smislu resnica osvobaja. Moje spoznanje resnice me osvobaja, ker omogoča, da je moja svoboda bolj popolna, ker je kvalitativno bolj učinkovita. In to se mi zdi, da profes paše tudi s teologijo in dejansko s tem citatom Janezovega evangelija. Ker jaz učinkovito živim, ko živim v poslušnosti do tega smisla realnosti, do tega logosa realnosti, ki pa je istočasno participacija tistega neustvarjenega logosa, po katerim je bilo vse ustvarjeno. Jaz se nam spravo teologijo, pa nisem predvrljeni moja struja, ne, ampak dejansko citat, ja rečo, pa ne, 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 tako ne, ne. Če boste ustrajeni v mojem nauku, in tukaj je ta beseda nauk, dejansko v grščini je beseda, logos. Če boste ustrajeni v mojem logosu, pravi tisti, ki dejansko je logos, beseda z veliko začetnico, boste zares, resnično, ali to so moji učenci, in spoznali boste resnico in resnica vam bo osvobodila. Seveda tukaj, to ima vse me kristološki pomen, tudi če se bom tam vtiko tega. Ampak se mi zdi, da sovpada tudi s tole filozofsko
filozofskim, psihološkim razmišljanjem. To pa in gre proti koncu, zato je vas potem zbudim in ne bom rekel kam nič, vsebuje neke zahteve, vendar te zahteve doprinesejo, tudi se mi zdi, določene prednosti ali celo ugodnosti. Po eni strani, to, kar tukaj predlagamo, zahteva pozornost, odprtost realnosti. To znači pozoren, iskren pogled na situacijo, na resnične možnosti, na resnične težave in to vsebuje notranjo tišino, kar dejansko ni značilnost naše sodobne kulture. Treba utišiti svoje kaprice, svojih projekcij, svojih predsodkov. To je enostavno za reči, to je potem to enostavno za uč lesen, recimo tako. In to je ena zahteva, drugače ne more biti pravega spoznanja realnosti. Vendar, tudi to prinese eno prednost. Če sem jaz pozoren in odprt do realnosti, bom imel, kot že rečeno, poznanje resničnih možnosti, bom jasnejše vem, kaj imam dejansko, katere so možnosti, na katerem lahko izberem, bo imel razloge za izbiro, to spravo bom vedel ne samo kaj izbrati, ampak tudi zakaj, in bom imel tudi motivacijo, ker bojo stvari vzbudile mojo ljubezen. In to mi daje meni moč, energijo in orientacijo za dobro življenje. Se pravi, bom vedel boljši, kaj izbrati, zakaj izbrati, bom imel moč za izbrati, pa bom boljši vedel, kako izbrati. In to omogoča eno lucidno umogljivost. Seveda, če je svoboda v tem, da dobro izbiram, to pomeni paradoksalno za naše ušesa, da je višek svobode v umogljivosti. Vendar tukaj ni problema. Stvar je to, da jaz to ubogam, ne zato, ker mi nekdo reče, da jaz to ubogam zato, ker sem jaz videl, da je to prav. Tisti, ki delamo s mularijo, to redno opažamo. Če ti daš eno pravilo dijaku in on ne vidi, zakaj bi bilo prav kot Boga, seveda se bo on temu uprl. Sem prav, ker on ne vidi. In torej on čuti, da se mu to pravilo nekako usiljuje od zune in da to je v sporu z njegovo spontanostjo. Vendar, če ti uspe, da on vidi, tako moraš ti vedeti, zakaj je to pravilno, da je ena kaprica. Če ti veš, zakaj je tisto pravilno in ti uspe, da mu pokažiš to pravilno, da je boljši tako, potem bo bolo, ampak bo svobodno bolo, ker je videl, da je resnica usvobodnila. In mu omogoča to svobodno, lucidno umogljivost. Eno hoteno odvisnost. Druga zahteva v zvezi s to odprtostjo je zbranost. Zbrav, da, kot sem omenil prej, da stanujem v globini, da sem jaz v centru svojega jaza. Zato, da tudi realnost tako globoko vstopi v mojo intimnost. In to tudi ni enostavno, ker se radi raztresimo. Vendar, prednost tega je ravno ta samoposest, kot sem tudi že prej omenil. Kdor ni v svojem centru, ni v intimnem stiku s teboj. In torej ne ve, kdo je, ne ve, kaj misli, ne ve, kaj želi, ne ve, zakaj želi to, kar želi. In je torej dost bolj podvržen zunanje manipulacije in tako naprej. Zahteva končno tudi doslednost, skladnost, koherenco. Prvič, med tem, kar je, če vidim, kar je, med tem, kar je, ne, med tem, kar vidim, med tem, kar vidim in tem, kar hočem, kar ljubim in kako ljubim, to veliko piše, da je ta pojem ordo amoris pri svetom Avguštinu, da jaz uredim svoje ljubezni, svojo ljubezen na podlagi tega, kar vidim. In tam bom videl, da so nekatere opcije bolj vredne, druge približene in druge pa ne toliko. In moram več ljubiti tiste, ki so bolj vredne, približen ljubiti tiste, ki so približene in ne toliko tiste, ki niso toliko. Torej, na podlagi svojega spoznanja jaz lahko svojo ljubezen uredim in potem seveda tudi ta koherenca med tem, kar ljubim, urejeno, če bo da, in to, kar storim. Zopet, tukaj pogledate
zelo enostavno, potem v konkretnem življenju je pa zahtevno. Ampak tudi prednost, ki to doprinese, je, da človeku daje eno enotnost, eno koezijo. Znotraj samega sebe, ker so njegove različni deli, jaz delujejo skupaj in to pripomore k njegovi konsistenci in torej tudi njegovi popolnosti in tudi v mojem odnosu s tem, kar nisem jaz, recimo, ad extra. Ker tudi pospešuje to enotnost v zvezi s srečanjem. Ta doslednost in ta notranja konsistenca tudi nudi boljšo konsistenco, recimo tako, v mojih vezih, v mojem srečanju z drugim. In to pa konec koncev pomaga razmahu, razmahu samega sebe in tudi razmahu tistih drugih, ki nisem jaz. In zaključim, zelo na kratko, da ne bom samo to mist, bom citiral Guardinija, dva odstavka, ki ne tak se mi zdi, sem jih imel posebej razdeljena, ampak dejansko sem že tam knjigi skupaj iz ene nove knjige Svoboda, milost in usoda in je bi služil nekako kot povzetek nocojšnjega predavanja in zopet bo Guardini lepše povedal kot jaz. Piše, pri običajnem mnenju kaže, da je svoboda v tem, da prevladuje lastna volja ali samovolja. Storiti, kar nam je ugodno ali koristno, se nam nenadoma pojavi kot neodvisnost in istočasno kot svoboda. Vendar nam moralna izkušnja dokaže, da nas to zapelje k neodvisnosti lastnega zaprtega ali zaporniškega samega sebe in k priklenjenosti ali beriženju stvarem. Poleg tega vodi k absurdu in s tem k bistveni nesvobodi, kajti absurd, neresničnost, nenaravnost, zlo so absolutno suženstvo. Suženstvo osebe, ki konec koncu le v dobrem in pravičnem lahko diha. In potem pravi, v slovu s tem zadnjim delom, ta kvalitativna svoboda v dobrem, pravi Guardini, gre za svobodo, ki se pojavi, ko življenje koraka v resnici bitja. A ta svoboda vedno predpostavlja določeno razpoloženje. Voljo za videti resnico, ubogljivost njej in pogum, da tvegamo za njo. Vabljeni lepo v Dorotegne predstavitvi in debati o Martinovi knjigi
Ne odrekljamo, eno esejo imaš neki uporabljaš pojem autototalitarizem, mislim, da je tam prvič zasledil. In govoriš o tem, da se človek z napočno rabo svobode pravzaprav naredi različne življenjske utvare, stran poti, ki jih potem pa tudi zagovarja, ampak te stran poti, kot je lažne maske, na vse zadnje dušijo, razmah njegove osebe in to reč, tako dušenje lastne posebnosti in lastne svobode imenuješ autototalitarizem. No, ravno v nasprotju s tem je pa ta pojem, ki si ga prej omenil, samoposest. Omenjaš tudi izraz eidopoezis kot razvoj lastne osebnosti. Mogoče bi o tem dinamizmu še kaj povedal pol koraka naprej, ker se mi zdi, da se zelo lepo opozorjate na vso tisto, na vso tisto osnovo, ki si jo postavil. Jaz se zdaj ne spomnim, ki sem napisal vremena, da ne. Misel omeni tuja. Predvsem, verjetno je šlo za to, da je človek marsikdaj zadiralec samega sebe. Zlasti pa v tem slučaju, ki si ti omenil, pa sem tudi jaz namenil hkrat, ko jaz ne vem, kaj sem, kdo sem, kaj moram biti, kaj, katera je moja najgloblja težnja in tako naprej, katero je moje mesto, recimo tako v realnosti, kaj zmorem in podobno, potem, tudi ko Mar pravi, ne, potem se človek ustvari en lažni jaz, en pseudo jaz, Erik Fromm tudi o tem govori, en pseudo jaz in torej tistemu pseudemu jazu, ki ga človek sestavi na podlagi zunanjih zahtev, zlasti zahtev zunanjega mnenja, pa to, kar drugi pričakujejo od mene, jaz potem ostanem kot nekak zaprt v tej maski. Figura maske je zelo zanimiva, zato da dejansko pokriva in tudi duši. In jaz to se konec koncev služim temu tujemu jazu, ki sem si ga jaz sam sestavljal, zato ker nisem sam ga sebe sprejel ali pa ne spoznal in tako. Po mojem je mogel, je šlo za nekaj tako. Pojem eidopoezis je pa ten pojem, ki ga Komar uporablja, ga je prijel iz svetega Maksima Spoznavalca. In gre ravno za to, kot življenjski klic ali naš eksistencialni poklic, da bi bil v tem, da razvijemo svoj lastni eidos, ne? To se pravi svojo lastno esenco, svoje bistvo. Če se pa jaz podrugačim, če jaz nisem zvest samemu sebi, pa torej tam ne bo nič rasno, zato ker jaz bi hotel biti on, da jaz dejansko nisem bil on. Pa to ne zato, ker ne bi bilo fejst in to, pa to je fejst, pa je fejst sam, da smo bili pa jaz. Torej jaz moram rasti v tem, kar sem, moram skušati biti najboljši Martin, ki zmorim biti. Ne pa on, nego on najboljši, ki lahko postaviš. In eno pojesi se torej to razvijanje lastnega mesta. Zdaj vam povarimo še k diskusiji. Prosim, kdo bi želel postaviti kakšno vprašanje, mogoče lahko že po mikrofonu. Najbolj bo kot še filozof prebil reči. Eno je že tukaj. Ivo Krže, izvoli, pozdravljam. Hvala za lepo predavanje. Se strinjam z vsem povedanim, če to je nekaj pomembno. Ampak ena manjka, torej začeli ste z eno mislijo, ki je dejansko bistvena za naš čas. V bistvu to zavračanje resnice, ki se dogaja v sodobnosti, izhaja iz te moralne zavezujočnosti demokracije, demokratičnosti. Ne, češ, demokracija je tak absoluten postulat, da pravzaprav je, moramo ne, v njenem imenu žrtvovati resnico. In tu mi manjka ta ad primum decendum, ne, skratka ta odgovor, torej, kaj nam ostane od demokracije, a če sem recimo še malo bolj natančen, recimo od verske svobode, ne, ki je recimo tak pomemben element sodobne demokracije,
Verska svoboda, recimo, kot je pojmovana v sodobnosti, ne, da vsem veram, ene so očitno zmotne, pravica do obstoja. Ali ima zmota pravica do obstoja? Ali ima zmota svobodo? Ne, v tem smislu, kako to zdaj nekako ne, sintetizira izrečenje? Ja, si bom poslužil, ko smo pač to mislili. Se bom poslužil Maritena. Maritena ima marsikaj no, za usporavak, morda, za še naprej pa mislim, ampak ravno te zadeve, škoda, nimam jaz tukaj citat, ampak reče nekaj tazga. Ne? Običajno se zmotimo, ker, ja bi mogel jaz dobro prebrati, ampak na vsak način, zavračanje vsakašne resnice, ne more biti, kot si je Kelsen domišljal ali pa Vatimo, recimo v tem, kar sem bral, osnova demokracije. Ker dejansko bi to bilo protislovno. Ne? Zato, da demokracijo branimo, potrebujemo, da smo zato v nekaterih elementarnih, bistvenih resnickih bomo imeli za objektivne vsaj, kot na primer človekovo dostojanstvo. Brez tega demokracija nima smisla kot sistem. Ne more samo sebe utemeljiti, dejansko, ne? Demokracija, ker ne bi mogel po volilnem postopku argumentirati, da moramo odločati po volilnem postopku. Bi bilo še iz logične perspektive napačno. Zdaj pa, in Maritain pravi, da tukaj treba razlikovati med absolutno vrednoto osebe, ki ima eno mnenje ali eno vero, religijo in tako dalje, in tisto mnenje ali tisto, kar ta oseba reče in tako. In je treba spoštovati zmoto, ne ker bi zmota bila veljavna, ampak ker je absolutno veljavna oseba, ki dejansko resnico išče in se lahko pri tem zmoti. Sta dve napake. Da je jaz, zaradi tega, kar mislim, Maritain pove v dveh vrsticah, ampak ima zdaj napavljeno priseljenje. Ena napaka bi bila, da zato, kar jaz spoštujem absolutno vrednoto osebe, bi mogel tudi spoštovati absolutno vrednost njenega mnenja. To tam ni tako. Ne? Jaz tem spoštujem, to ne pove, da moram jaz se strinjata pa da rečem, da je res to, kar se tam zdi. Dejansko, ja spoštujem, da ti recimo to rečeš, zato ker ti si absolutna vrednota, ne pa to, kar ti rečeš. In da je napaka, obratna napaka je pa zato, ker bi rekli, da neko mnenje, ki ni resnično, nima dolžnosti do obstajanja, da bi zaradi tega sklepal, da je oseba, ki ima tisto mnenje, nima dolžnosti do obstajanja. To je pa problem, to da li da reče, ne, ti se zmotaš, to ni prav, zato te bomo pobili. In tam je treba razlikovati med tistim, ki misle in to, kar misle. Imate to tako predstavljeno, seveda pol v praksi, to je pol praktičen problem. Pa jaz nisem politik, gospod Lojze tukaj, jaz sem vam tukaj pridal. Ampak se mi zdi, ta razlika se mi zdi, da malo razjasne problem. Še kakšno vprašanje? Zdaj to vsem, zato ker se predavanje snema in ne more biti smesten, ko ti govoriš, kot ti sem. Ja. Ja, ne more biti prizorišče prazno, veš. Zdaj to pa to fokus. Hvala lepa. Jaz imam vprašanje, zelo hvala lepa za predavanje in tudi zelo dobro ste izpostavili to povezavo med logosom in v tem krščanskem smislu. In s tem seveda tudi vso zgodovinsko dediščino, ki je pripeljala do tega razumevanja svobode in resnice. Seveda danes smo pa pravzaprav precej na robu tega pojmovanja, se zdi, recimo, če
In seveda je potem vprašanje, kako pristopiti, recimo, Jozef Piper govori o učljivosti, recimo, ki je pomembna pot, da pridemo nekako do teh temeljnih uvidov sebe in tudi sveta. In danes je seveda ta učljivost tako slaba, da celo osebo na nek način nažira in seveda tudi onemogoča, da bi polno živela. In seveda, kaj šele, da bi to krščansko izgledalo. Kako vi, in s tem seveda je tudi povezano, povezana določena politična vprašanja, omenili ste že totalitarizme, o kateri govori Komar, recimo, in katere smo pač žal izkusili po preteklosti. Potem drugo vprašanje pa, to je vprašanje tako imenovanega mehkega totalitarizma, o katerem pravzaprav izvira iz Južne Amerike. Kako vi gledate, recimo, kaj in kako so poti, da se temu zoprostavimo danes za reševanje, ne samo krščanstva, ampak predvsem reševanje človeka? Ja, prvo, če se prav razumem, je nekako skoraj eno pedagoško vprašanje, ne, kako bi lahko vsak izmed nas pomagal v eni vrsti spreobrnitve, recimo, ne nujno verske, ampak mislim, neč proti temu, sodobne družbe. Komar je vedno rad ponavljal in bom jaz tudi ponovno. Zelo malo učimo s tem, kar rečemo, malo več učimo s tem, kar delamo, največ pa učimo s tem, kar smo. Zdaj, meni se zdi, da je najbolj učinkovita pedagoška metoda je zgled. Ne? Zdaj, to zagotavlja uspeh? Ne, še da več ne. Pravam sam ga Kristusa v tem smislu. Me nekako potolaži. No. Je takrat Frančišek se nekako nabitne uspešno izrejmo, ampak v nekem posvetnem smislu mu ni uspelo. Ker na meni ni, da bi ni bil, da ga križajo. Na meni je bil to. Ne. Poslušal je bom nam in spoznal resnico in videl se resnica osvobodila. Pač ne bi šlo. No, če nam ne gre, tudi jaz bi se sekiral, kako omejeno. Ampak se mi zdi, da je edina, ker drugače bom pa izmeram skušal manipulirati, usiljevati in tam ne bom spoštoval dejansko svobodo, ki človeškemu dostojenstvu pripada. In glede teh mehkih totalitarizmov, mene dejansko bolj skrbi, ali pa imam rajši kot kategorijo, problem nevidnih totalitarizmov. Ne samo to, da so mehki, da, recimo, da ti ne cirajo ne, v glavu, s puško, ampak mora biti sobrmehki, kar izgubiš službo, ampak to relativno človek še zmenam lahko izkusi kot nasilno. Problem je predvsem, ko se totalitarizmi imajo veliko uspeha pri tem, nekako usiljujejo človeku, ne da bi človek to sploh videl. In potem postane ta problem, da človek dejansko postane ubogljiv do nekaterih tujih sil, med tem, ko se istočasno predstavlja, da sam na sebe uboga. In pri tem imajo sodobna sredstva in sodobne propagande in to so ogromno napredovali. In problem je, da imajo zelo razpoloženo publiko, ker je publika dejansko raztresena. In zato se je treba zelo proti tej raztresenosti boriti. Je pa težko, zato ker zato je, da jaz pomagam drugemu, da jaz branim, moram tudi nekaj ponuditi, da je dovolj privlačno, resno, globoko, da mu jaz pomagam, da on vstopi v svojo vladino. Ja ću pa raztresen na svoji površini in tam bojo prišli na dom in on niti vedu ne bo, ker on ni doma. Recimo tako. Mene bi to skrbi. Hvala Janez Juhan za tisto vprašanje. Zdaj pa še kolega Bojan Žalec, filozof, potem bomo
končali, da se nadaljujejo vse potem. Cezar. Jaz bi hotel povedati. Ste prišli že prej do besede, da boste več. Vzel sem si jo, ker ni povedal enih stvari, ki bi jih moral. Ja. Cenzor si. Kapo. Hvala lepa, kolega Slušnik, za bogato predavanje. Jaz vam dve težke vprašanje, mogoče bolj kot neko upozorilo ali pa razširitev za naprej. Prvo vprašanje zadeva vest. Ne? To mečkan se mi zdi, niste omenil besede vesti, niti enkrat predavanje. Ne? Jaz pa, kot sem tudi v svoji knjigi Človek morala umetnosti iz 2010, dal zelo kratko definicijo svobode, ne, pa sem cela knjiga, to je zapravo tebne, da je človek svoboden takrat, ko lahko ravna v skladu s svojim razumom in svojo vestjo. In zato so lahko je notranje nesvoboden, ne, recimo, lahko pa zunanje nesvoboden, pa še totalitarni režim in takrat ne moramo ravnati z vestjo ali pa zelo težko ravnamo, moramo biti skoraj da svetniki ne, v določenih situacijah, da ravnamo svojo vestjo ne, in svojim razumom. Zaprav, kako vi razumete odnos resnice vesti, svobode in vesti, to se mi zdi ključno vprašanje. Ne. Drugo vprašanje je pa mogoče prveženo na krščansko občestvo tudi. Ne. Je pa seveda, krščanska resnica temelji na razodetju. Ne. To je zdaj, zdaj razodeti je pa čisto nekaj posebnega, nek poseben dogodek, ne, te relativno preproste primere, ki ste vi nizal pa govoril, ne, preprosti v odnosu do razodetja, ne, ne mislim nič slabega, so premalo, ne. S tem so pa premalo za, sam, za razumevanje samega temelja krščanske resnice, ne, ker razodetje je temelj ostalo, mi lahko govorimo, rekom rekovaj, čepljamo, ne, čvekamo, ali kakorkoli že, ne, se zaganjamo pod nekim mejam neizrekljivosti. Se pravi, kako pa vi razumete v sklopu te vaše, bi rekel, teorije resnice ali pa razodetja, ne, in ker recimo, če da meni primer, ki ste govorili, vidiš pa ne vidiš pa tako naprej. Ne. V razodetju imamo že ta problem, da Jezus Kristus naredi nevidljivo vidno na nek način. Ne. Zdaj, tukaj se že vidi. Ne. Tukaj pa imamo dve stvari. Ne. Ta drugi pojem, sprav prvi pojem, ki je manjkal pri vas, se mi zdi, vest, pri svobodi, resnici pa ne izrekljivost. Mislim, da je večina teh filozofov, ki ste bili kritični do njih, zelo veliko govorilo o tem, da je en diskurs, ena diskurzivna resnica, tista, ki je nevarna, tista totalitarna. Ne? In je potrebno se zavedati tega, da najgloblje eksistencialne resnice niso neizrekljive. Ne? Da so neizrekljive. Kaj pa potem, ne? To diskurzivno resnico, pojemanje sodbe, za realnost in tako naprej, če je itak neizrekljivo. Ja. To je polemično, pa hvala za številitev. Ne, ne, hvala za vprašanje. Grem zadaj naprej, da bom pozavil. Glede razodetja in to, seveda, tudi, vključuje tudi vero. In vera je sprva teološka krepost. Torej dan. Ne? Je res, da je en dan, ki ga mora človek, in če ga noče, ga ne, svobodno sprejeti. Ne? Jaz se lahko temu uprem in torej ne sprejmem Božjega darova. Se mi zdi, da tam, recimo, se dobro pokaže, da je tudi svoboda do neke meri v tej ubogljivosti, ampak vera je predvsem dan. Ne? In potem je tudi svobodna odločitev, da jaz spremem, da je to resnično, kar dejansko jaz ne vidim potom svojih zgoj, potom svojih naravnih zmožnosti. In glede diskurze, ne, kako ste že rekel, prostite, da je resnica neizrekljiva. Eksistencialna resnica. Ja, ja. Ampak mislim, da je tukaj
kar imajo, je, ali pa, koma tudi recimo, da jih govorijo o misteriju v tem smislu. Ne? Vendar obstajata kot dva različna pojmovanja misterija. Ne? Meni se zdi, postmodernost zelo zagovarja nekak ta pojem, ali ne jim uporabljam besedo ali ne, ampak to je ja, da ne moramo ne, do konca spoznati in, in ne moramo potem tudi ne spraviti na besedo. Ampak se mi zdi razlika, vsaj s klasičnim realizmom, je pa v tem, da je temelj, recimo tako postmodernega misterija, bolj nihilistične sorte. Tega ne moramo reči, ker ne moramo spoznati, za katero v jedru nič ni. Medtem ko misterij za klasično filozofijo in potem tako za Piperja, za Komarja in tako naprej, je pa v tem, da tega ne moramo do konca povedati, ker ne moramo do konca kapirati, ker je preveč svetlo, je preveč vsebine. To ne deljeni. To spravo, to je moje ime, recimo grem na Vatima. In Vatima reče, boljš ne rečemo, da resnice ni. Ni isto kot reči, boljš recimo, da je resnice preveč. In se mi zdi, bolj v sklopu s hrščanskim, kreacionističnim pogledom reč, realnost je misterična, ker je preveč tega logosa. In da ne moramo do konca spoznati, torej tudi naše besede so glede tega približevanja. Ampak da so približevanja, ne pomeni sam diskurs, ki nima nobene zveze z ontološko resnico. Glede resti, pa ne bom predal, se popolnoma strinjam. In dejansko jaz, ko tej zadevi, ko imam pouk, nekako dobro razložimo malo, kaj je vest, tako zelo pomenovalo in različne klasifikacije in tako naprej. In potem na koncu dva, kot dve glavne točke. Ja? Pravijo tudi take stare filozofske knjige, da je vest najbližja norma moralnosti, to spravo ta zadnja, ki imam jaz za vprašati, sebe. Jaz lahko vprašam, kaj se zdi, ki se mi razotujem, in meni lahko vprašam, pa tudi Boga, ampak konec koncu, če bo moje življenje dejansko osebno, moram jaz konec koncu vprašati sam na sebe. To se prav vprašati moj ves. In zato, in tudi, tudi sve Tomaša rekel, ne? Če jaz, če se po moji vesti se mi zdi, to, da je to napačno, pa ne mi še prije Bog reči, da je treba, jaz tega ne smem narediti, ker jaz moram sam ga sve dobiti. Če ne, nisem svobodan. Ampak, istočasno, moram jaz svojo vest vzgajati. Zato je bo vsakič jaz reče vidno. Ena stvar brez druge ne gre. Da bi jo vzgajal in ne bi upogljiv do samega sebe, bi ne šlo, ker bi bilo nekak totalitarno usiljivo. Da pa jaz samega sebe ubogam, ampak ne skrbim za spoznat, za gledanje, na njenestnica, bi pa zapadlo v relativizem, ki je dejansko predznačila ta sorodna kultura. Najče se mi. Jaz bi tukaj samo kratko dodal, ker vem, da ne smije govoriti, hvala. Res, tko je, gospod Oblin. Ampak gledajte, Sokrat je rekel, vem, da nič ne vem. Če bi to samo dodali eno besedo, vem, da nič dokončnega ne vem, bi prišli do točno tistega, kar vi govorite. In čudovito ste izpostavili odnos do lastne biti, tudi tisto samoto pozitivne tišine, ko spoznavamo to lastne bit. In to v bistvu spada pod dozorelost. Mi ne moramo imeti demokracije z nedozorelimi in ne moremo iti po tej poti lastnega zorenja, kajti v duši je um in ta um se povezuje s svetom in ta um je čudovitost, ki je vsakem od nas. Res pa je, da ga je treba osvoboditi zadnji stavk, ker očitno še smem govoriti, osvoboditi ga moramo od trnove krone, naših matuhov in podobnih problemov konformizma, kar ste čudovito povedali. Hvala. Hvala lepa, ker samo to reče dodam, Sokrat izrede primer, ker da jaz učimo v gimnaziju, v srednji šoli in gremo na to majevki, pa nekako se reče, pa se reče, da je resnica izhaja iz notranjosti, da ni nekaj kar človeku,
kar je moj šok sam poroditelj, kako ne bi se rekel, najprej, kar misle učenci, je, da gre za relativista. Ne? In je tam roko jasno, ne? Sokrat ni relativist, dejansko relativist je Protagora, pa se nisla dobro glede tega vzela. In ta misel, da mora nekak resnica iz moje notranjosti izhaja, to še ne pomeni, da sem jaz končni vir te resnice. Ne? Ampak da more, ali pa vsaj realistično bi lahko to povedal, da more moj stik z resnico biti notranje. Če ne, pa ni resnično spoznanje, če se ne poti v moj notranjosti. Hvala lepa. Vam vsem, ki ste se oglasili, ker ste s tem pokazali, da drži tisto, da filozofija zanima vsakogar. Ponovno še samo upozorim na petkovo diskusijo, ne? Martinova knjiga, škoda, da je ne prodajajo. Jo prodajajo najbolj s popustom in tako dalje. Martin bo podpisoval. O, krasno, bravo. No, tako in v petek diskusija o tej knjigi ob 12. uri v galeriji Družina. Zdaj samo še zahvala Martinu, lej tukaj je ena zelo simbolična zadeva, ki naj te spremlja v Argentino. To je fotografija, vredna 2 evra, pa nič več. Ampak tisto, kar je na njej je več vredno, to je namreč izpis iz enega 200 let starega rokopisa iz koroških hribov, kjer so si neki koroški kmetje, na tistih hribovskih kmetijah, pripravili lepe molitve rokopisne in hišni žegan. In ta hišni žegan naj gre s tabo dol v tvoji družini, tvojim dragim in naj te, dragi Martin, tudi po dolgi poti slovenske besede čim večkrat pripelje nazaj v Slovenijo.